Spregovorila nam bo tudi gospa ministrica za obrambo, gospa Andreja Katič. Spoštovani Sinajci, spoštovani pobudnik tega srečanja, spoštovani družinski člani in vsi ostali cenjeni gostje. Veseli me in počaščena sem, da sem danes tukaj z vami. Da vidim, koliko elana je med vami še vedno, pa predvsem, da smo lahko tudi včeraj delili kakšen misel, kakšno zgodbo, kako je bilo takrat pred 60 leti daleč stran od vaše domovine, od naše domovine. Letos v Republiki Sloveniji obeležujemo 20. obletnico, odkar Slovenke in Slovenci v okviru svoje lastne, suverene države sodelujemo v mednarodnih operacijah in misijah. Skozi to 20-letno obdobje se je vrstilo mnogo pripadnikov in pripadnic Slovenske vojske, civilno-vojaških uslužbencev, tudi pripadnikov policije, ki so sodelovali na različnih mednarodnih operacijah in misijah. Ampak, spoštovani, tudi vi ste bili tisti, ki ste bili eni izmed prvih misij po drugi svetovni vojni, kjer ste pomagali v tistih okoljih, kjer žal mir ni samoumeven. Nažalost imamo takšnih območij po svetu veliko še danes. Nažalost, mir ni samoumevna dobrina in zanj se je potrebno boriti in zanj si je potrebno prizadevati. Vsak od nas, lahko tudi danes, in zagotovo ste vi z svojimi dejanji v preteklosti, pa verjamem, da ste tudi danes aktivni državljani in državljanke in da pripomorete k temu, da vsak od nas naredi vse, kar je v naši moči, da živimo v lepi državi, da živimo v mirnem območju, predvsem pa, da si borimo, da bi vsi na svetu imeli podobne bonitete, ki jih uživamo pri nas v naši lepi, ljubi Sloveniji. Vsak od nas zagotovo z svojimi dejanji, z svojimi besedami, tudi takrat, ko ni tiho, ko se dogaja krivica, pripomore k temu, da je svet lahko lepši in da je boljši. In na Ministrstvo za obrambo, skupaj z Slovensko vojsko, z vsemi drugimi institucijami, si prizadevamo za to. Na eni strani tako Slovenska vojska, na drugi strani pa tudi Uprava Republike Slovenije za zaščito in reševanje z vsemi silami, ki so vključeni v sistem varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami, pripomoremo k temu, da nam je lepše in boljše ne le v Sloveniji, ampak tudi širom po celem svetu. Tako je prispevek Slovenije, tako iz preteklosti, ko ste vi pomagali vzpostavljati mir, kot tudi danes prepoznan in cenjen. In lahko z vso odgovornostjo kot ministrica za obrambo zatrdim, da mi pomagamo, kjer je le mogoče, z vsemi našimi silami, tudi več, kot je potrebno. In da poskušamo ljudem, ki živijo na območjih, kjer mir ni samoumeven, kjer človeške pravice, kot jih imamo tukaj pri nas v Sloveniji, niso samoumevne, da nekako preživijo, da imajo upanje, da bo tudi pri njih nekoč zavladala misel na boljše življenje in da bodo tako tudi tisti najmlajši, otroci, najranljivejši, ženske, starejši uživali svoje življenje tako, kot bi se spodobilo. Zato naj še enkrat se iz tega mesta zahvalim, predvsem pobudniku. Vesela sem, da ta vaš dogodek nekako obeležuje tudi naša prizadevanja ob spominu na vse, kjer smo sodelovali v mednarodnih operacijah in misijah, da ste tudi vi del tega našega praznovanja. Predvsem pa se veselim, da smo se včeraj pravzaprav dogovorili skupaj z Vojaškim muzejem Slovenske vojske, da bomo vaše udejstvovanje na Sinaju tudi primerno obeležili in da bo našlo tudi še bolj pomembno mesto v naši zgodovini, v zgodovini slovenstva, ki ni samo odkar imamo samostojno Republiko Slovenijo, ampak sega daleč, daleč nazaj. In lahko smo ponosni na naša pretekla dejanja, ponosni smo na vas in verjamem, da se bomo še velikokrat srečali in da boste vse to, kar nosite v srcu, prenašali tudi na mlajše rodove, prenašali tudi na vse, ki živijo okoli vas. Danes bi moral res vsak od nas narediti tisto, kar lahko naredi dobro za Republiko Slovenijo. In verjamem, da kljub vsem izzivom ali problemom, če smo iskreni, lahko zaživimo še v lepši, boljši državi, državi, ki bo pravična za vse. Tako da hvala vam za vaš prispevek, želim vam vse dobro, veliko prijetnih trenutkov danes, ko boste obujali spomine, tudi
mogoče kakšne nagajive, kot je bilo včeraj slišati. Verjamem, da boste imeli lep dan in verjamem, da bo ta dogodek tudi tisti dogodek, ki bo vas opolnil, da se boste drugo leto ali pa leta potem še srečali, ker boste na kupu samo tisti, ki imate res dobro voljo v srcu in ki dobro mislite. Hvala vam za to. Srečno!